Avtobus narejen, stane pa to, kot bi v Romuniji delal, ne? Ker je pač Slovenija diskompenzira. Slovenski politiki se vozijo z Renault in pogledajte, mi smo pa dodali 20 milijonov za razvoj tega avta. Renault, eni bogati francoski korporaciji smo mi, revčki, dali še 20 milijonov zraven žep. Ne? Čudovito, ne? In mi, če ne bomo zgradili te nacionalne ekonomije, ki bo imela blagovne znamke in ki bo uporabljala talent, pa znanje, pa kreativnost teh naših resursov, ki jih imamo, ne bomo pač iz te ekonomije mogli narediti samostojnosti in ne svobode. Tako pa tisto vidim. Samo en komentar na to. Jaz se zelo strinjam s tem, ker do sedaj še nihče, nobena vlada še ne naredila celovitega gospodarskega koncepta slovenskega razvoja. To je to, kar manjka. In mi smo imeli blagovne znamke, mi smo imeli eno Iskro. Pred 25 leti je bila Iskra večja od Nokije. Ki je danes Nokija, ki je danes Iskra? Iskra ni več. Smo jo razbili. Mi smo imeli en tam, v Mariboru, kjer imamo 10.000 ljudi zaposlenih, 1.000 v razvoju. Ki je tam? Ga ni več. Na drugi strani je Drave, so Avstrijci v Gradcu v istem času ustvarili en nov klaster avtomobilski za preko 10.000 delovnih mest. Zakaj to? In to so da vprašanje, ki se je pri nas nihče ne odgovorilo. In tiste znanke še, ki smo imeli, smo jih razvili, ali jih pa ne bojimo dovolj. In zato nimamo mi tega koncepta. In to ni potrebna si velika država. Jaz sem prej omenil Dansko. Danska ima 10 podjetij, ki so globalni playeri. Maersk je vodilno na svetu, kar se tiče kontejnerjev. Novo je vodilno na svetu eno farmacevsko podjetje na področju inzulina. Arla. Ne, kdo pozna Arlo. Arla je ena vodilnih podjetij v Evropi na področju tega mlekarstva in sira. 7 ali 8 milijard prometa imajo. Kaj smo mi naredili? Mi smo Lek in Krko, dva pisara slovenske industrije. In ker nismo znali združiti skrb, je Lek šel v Novartis in Krka se še kaj dobro drži. Ampak Krka bo prej naslej enkrat, ki jo je eno pokupil. To bo prišel z narja in to bo šla. In jaz sem bil povabljen na nadzorni svet Leka. In sem mogel na raport tako rekoč v bazi, da me pogledajo šefi od Novartisa, če sem sploh kvalificiran, da bi bil v nadzornem svetu Leka, ker sem bil priporočen od enega od njihovih nadzornikov. In prvo, kar so mi rekli, so je, gospod Kraljič, vi ste bil, zakaj bi vas sploh vzeli v nadzorni svet, ker vi ste bil proti prodaje Leka Novartisu. Ne, tako, to ni res. Jaz sem bil proti prodaje Leka nasploh, da bi ga komorkoli prodali. To me bolj pogleda prav, zakaj pa drug, jaz sem rekel, zato, ker ne je bilo potrebno. Ja, kaj bi to mi naredil, me vprašal? Sem rekel, jaz bi prevzel Krko pa Lek in bi prevzel Plivo in bi prevzel Hemofarm in Lečevo na Češkem, bi prevzel potem še Gedeon Richter v Mađarskem, bi ustvaril največje generično podjetje v vzhodnji Evropi, potem bi jaz vas kupil. To me pa pogleda, pa prav, ja, to resno mislim, sem rekel, sve resno mislim. Sem rekel, zdaj mi pa vi povejte, zakaj ste vi združili Civa, Geige in Sandoz, ki so bili dve orjaški podjetji, in se ustvarja Novartis. In zakaj bi vi rekli, če bi prišel sa Pfizer, da vas kupi? In potem se samo nasmejal povinu tiste časopise preč, rekel, razumem, kaj ste hotel reči. To se pravi, mi nismo razumeli, kakšne potencijale smo imeli nekaterih naših podjetij in smo še tisto, kar smo imeli, tiste skale, na katerih bi lahko gradili, smo razbili. In ena država kot je Slovenija, jaz se strinjam s gospodinom Kopinom, mi rabimo miks malo večjih podjetij, ki so dobra konkurenčna podjetja, ne subvencionirana podjetja, rabimo mala in srednja podjetja, rabimo tista drobna podjetja. In ta miks nismo znali ustvariti do sedaj. In sedaj potem imamo probleme, da imamo veliko državnega lastništva. Jaz sem včeraj bil na predavanje v tem državnih podjetjih, na katerem je bilo enega našega ministra, je bil pač minister, bil še brazilski, en indijski, ampak mi Slovenci to ni treba na poslušati naši vladi. In so tem razlagali, kako oni vodijo svoje državne podjetje. In kaj je glavna razlika? Tem je kvalitetna corporate governance, kot jo imenujejo, nadzorni sveti in pa upravo, v kateri pošiljajo najboljše ljudi. In politika, to je, vlada je tam, ali država je tam odgovorni lastnik. Pri nas imate pa celo vrsto podjetij, ker država ne obnaša kot odgovorni lastnik, ki še tam delamo, potem mi skupaj še tam uničujemo naše gospodarske potencijale. In to je narobe. Zdaj pa gospod Šuler. Ja, hvala. No, nekaj bi rad povedal. V teh pojmih, ki so mi ga sve uporabljeni, tudi v zvezi z demokracijo, meni je ljubši kot
pojem demokracija izraz svobodno demokratične družbe. Kajti iz izraza demokracija se vse preveč pogosto manipulira. Vsezadnje, tudi naš prejšnji režim se je hvalil, da gre za ljudsko demokracijo, čeprav ni spoštoval temeljnih svoboščin. Zato pač jaz vedno govorim samo o svobodni demokratični družbi. To je tisto, kar bi lahko dosegli po prelomu v letu 1990 in česar še vedno nimamo. Nimamo pa zato, ker se še vedno tudi ne nahajamo v kapitalizmu, kot je bilo danes že rečeno, da se sicer nahajamo. Moja teza je, da se ne, da se nahajamo v nekem prehodnem obdobju, mora biti v nekaj izprilni varianti sistema, ki je podoben kapitalizmu, vendar etatističnemu kapitalizmu, ker pa po svoji naravi stvari ne gre skupaj, kajti kapitalizem temelji na svobodi posameznika in na svobodi iniciativi posameznika. Sistem, ki je pri nas, je še vedno prehoden. Prehoden je pa zato, ker je na eni strani prevelik del nekdanjega družbenega premoženja še vedno ostal v rokah države in ker je država še vedno obdržala prevelik vpliv v bančnem sistemu in s tem popolnoma izpačila vse možne oblike ekonomskega ravnanja na bančnem področju. Največja slovenska banka, podobno pa velja tudi v drugih slovenskih bankah, to lahko popolnoma nedvomno rečem z tega mesta, ne ravnajo poslovno, ne ravnajo se skrbnostjo dobrega gospodarja, ampak ravnajo v skladu s svojimi političnimi botri. Ne nazadnje, zato tudi tak srbit spopad za vodilna mesta v največji slovenski banki in seveda tudi v drugih bankah, v katerih je udeležena država. Dokler bo to stanje ostalo tako kot je, si ni mogoče obetati bistvenega napredka na tem področju. Mimo zrede bi navrgil še nekaj podatkov. Tudi se ne morem strinjati s tem, da ima Slovenija še veliko rezerve glede zadolževanja. V prejšnji vladi smo zadolževanje zmanjšali se 60% bruto domačega proizvoda na 22% in smo dosegli ne samo prihranek, ampak naravno zavidljiv odstotek, nizak odstotek, ne res je, da ima Nemčija 65%, toda mi smo v manj po dveh letih, praktično v letu pol, smo z 22% skočili na 45%. Pa se to je, pozdružite, to je katastrofa, ali bomo do konca tega mandata prišli na 65%. To je skrajna meja, mi bo tega ne moremo več iti. Potem so vsem nadalje možnosti izčrpane. To je bilo skrajno nerazumno ravnanje. To je pa res zapravljanje tiste družinske srebrnine, ki jo treba hraniti za resnično hude in težke čase. Največji očitek, bom pa rekel, v sedanji vladi, ljudsko vegetarijanem smo, je pa ta, da s tem velikim skokom zadolženosti od 20 na 45% bruto domačega proizvoda, ki je tudi povzročil tisto zadolžitev veliko, o kateri sem pregovoril v številkah, ni v bistvu ničemer prispeval k razvoju podjetništva, k razvoju delovnih mest. Bistveno vprašanje ta trenutek je, kako pridobiti nova delovna mesta, kako zmanjšati brezposelnost. Mi na tem področju pač žal nezadujemo in očitno tonemo. Če se na sedanji razvoj ozrem samo sedaj gospodarskega aspekta, vendar kot je zelo pravično opozoril tudi dr. Namen, je seveda zelo pomembno tudi stanje duha. Stanje duha, v katerem se Slovenija danja ne snaha, je pa deprimiv, je enostavno depresivno, deprimirajoče. Težko je najti ljudi, ki bi našli neko perspektivo, oznastil bi perspektivo za mlajšo generacijo. Dejansko so to potrebni temeljiti rezi, treba je pač se ozreti po tistih državah, ki so nas med tem prehitele. Glejte, ob začetku tranzicije leta 90 je bila Slovenija prva med nekdanjimi vzhodnoevropskimi državami. Druge so bile daleč za nami, toda v letošnjem letu je Češka že pred nami. Češka nas je že prehitela. In Estonija. In Estonija, ja, hvala za zdravje. Dve državi sta nas že prehitela.
Tu se moramo vprašati, zakaj? Zakaj je prišlo do tega? To so tista bistvena vprašanja. In seveda tudi zelo pomembni še drug element, če govorimo o družbenem sistemu, v katerem smo. Jaz ne govorim o zrazih socializem, kapitalizem, jaz govorim o sistemu svobodnega tržnega gospodarstva. Tega prej nismo imeli, to bi ga zdaj morali imeti, moramo delati na tem, da zaživi svobodno tržno gospodarstvo. Vendar smo zaradi vseh teh intervencij strani države, o katerih sem prej govoril, smo še daleč od tega, moramo pa to seveda doseči. Svobodno tržno gospodarstvo pa seveda ne sme omejevati svobode duha, predvsem pa ne sme omejevati nečesa drugim. Ne sme omejevati tudi notranje svobode vsakega posameznika. Ta notranja svoboda pa pomeni, da se vsak od nas upa spregovoriti o vseh problemih, ki so prisotni, vendar se bojim, da je zelo veliko primerov pri nas, ker notranja svoboda posameznika še vedno ne pride na izraza, jo ni, in to je pa tudi eden od velikih zavor tudi pri nadaljem razvoju celotne slovenske družbe. Jaz bi se samo navezil na dr. Šturma, ki je govoril o tem, da demokracija, da jo on poimenuje kot svobodno demokratično družbo ali pa svobodno tržno gospodarstvo. Torej zame ni problem, ker mislim, da govoriva o vsaj v zvezi z demokracijo o isti stvari, torej ne, o seveda svobodni družbi in o socializmu in kapitalizmu sem zagovoril zato, ker se mi zdi, da se uporablja slepila, da se v današnji družbi namenoma ustvarja neke slepilne manevre in se postavlja to dvojico in to dilemo. Ne? Temeljni problem je pa demokratična družba, človek rekel zahodnega tipa, da se poenostavimo, ali pa svobodno demokratično družbo. V zvezi z svobodnim tržnim gospodarstvom je pa že stvar za diskusijo. Država, mislim, da mora skrbeti za nekatere stvari in taka država, kot je naša, verjetno svobodnemu tržnemu gospodarstvu ne more prepuščati recimo kulture te je vržena pravzaprav v polni meri na trg. Ampak logično, to je že drugo vprašanje, torej se detaljirajo te zadeve, vendar pa se mi zdi, da je to tudi pomembno poudariti. Govorilo se je tudi o tem, kaj bi kdo naredil in kako bi pravzaprav to gospodarstvo steklo naprej, ampak vprašanje pa je, zakaj pa to se ne zgodi. Ne? Potem pa pridemo do tistih temeljnih stvari, pravzaprav, da se vprašamo, kakšna je ta družba. In če ta družba poleče pravzaprav neko svojo podobo iz preteklosti naprej in jo legitimira v sedanjosti in ji gre zgolj, torej ali pa saj del te družbe, zgolj in samo za oblast. Vsa ostala stvar je pa seveda potem prostor raznih slepil, manevrov, in lahko, recimo, bomo spregovorili tudi kaj v mediji. Vse moje vprašanje je, dokler obdrži mikrofon, namreč, bil si kulturni minister. Vemo, da je slovenski medijski prostor pravzaprav zelo enoličen, posploščen, da tako rečem, beseda Draga Jančarja. Hkrati pa vemo, da v 20-ih letih pravzaprav ni bilo nobene pomembne investicije, recimo kakšnega tujega lastnika, ki bi vstopil v slovenski medijski prostor. Vemo, še lansko leto, mislim, da je hotela neka tuja grupacija vstopiti v slovenski prostor in Ministrstvo za kulturo ni dalo dovoljenja. Zdaj, to je govorica, ne vem kako in kaj, je bilo dejansko, ampak vseeno, mediji v Sloveniji, mediji so temelj demokracije. Seveda, torej, vsaj prezentirajo javnost, ne? Torej mediji pri nas imajo to funkcijo, da operirajo vsaj osrednji mediji pravzaprav s pol resnicami in pa torej neresnicami in to prodajajo kot informacijo in potem to ni več informacija, ampak je čista propaganda.